Za drugo finalno stopnico pokala Slovenije sta se potegovali ekipi Olimpije in Maribora. Vijoličasti so branili zadetek prednosti iz Ljudskega vrta, medtem ko so Ljubljančani verjeli v preobrat, tudi zaradi podpore zvestega občinstva, ki se je vrnilo v Stožice po treh tekmah prepovedi. Napetost pomembnega obračuna je stopnjevalo tudi rivalstvo, ki vselej vlada na tekmah obeh predstavnikov največjih slovenskih mest. Po uvodnem spoznavanju razpoloženja so prvi zapretili Mariborčani. Za nenaden strelec razdalje se je odločil Amir Dervišević, ki je meril previsoko. Na odgovor gostiteljev ni bilo potrebno dolgo čakati. Ta podaja Matica Finka bi skoraj da končala v vijoličasti mreži. Tempo se je stopnjeval, priložnosti so bile vse bolj izrazite. Vratarja še ligo je ogrel Damjan Bohar, ki je prišel do strela z leve strani po podaji Tavaresa. Še več dela je imel na drugi strani Handanović, po dobri akciji in Trifkovičevemu strelu z obrata. Izkušenega vratarja Mariborčanov je skušal presenetiti še Aleksander Rodič, ki je lepo vtekel v obrambi gostov, a slabše zaključil. Vroče je bilo tudi med obema kazenskima prostoroma. Tako je Trifković v žaru borbe neprevidno naletel na Milca in si prislužil rumeni karton. Ljubljančan se je za grob prekršek mariborskemu kolegu upravičil in dokazal, da je pravi športni duh prisoten tudi na najpomembnejših obračunih. Sledile so minute Maribora in stresni trenutki za vratarja Ljubljančanov. Šeliga je najprej preprečil namero Fajiću, ki je utekel po podaji Filipovića in ohranil nedotaknjeno mrežo tudi z nekaj sreče. Ta je bila na strani zeleno-belih tudi po strelu Cvijanovića iz ugodnega položaja. Poginjo fortuno pa so pogrešali Mariborčani v sodnikovem dodatku prvega dela, ko je splet nesrečnih okoliščin pripeljal do vodstva Olimpije. Omladič je poslal dolgo žogo v kazenski prostor, kjer jo je Rajčević preusmeril v prečko. Odbita žoga je presenetila Šulerja in postavila obračun na izhodiščno točko. Ljubljančani so na krilih zadetka krenili proti mariborskim vratom tudi v nadaljevanju in si hitro priigrali priložnost preko Aleksandra Rodiča. Izkušeni napadalec je domiselno podajo omladiča pričakal v zahtevnem položaju. V 54. minuti pa šok za ljubljanske navijače in trenutek, ki je odločil zanimiv obračun. Šuler se je za avtogol odkupil z odlično asistenco Tavaresu, ki je žogo podal do Fajića. Visokorasni napadalec se je otresel spremljevalca in hladnokrvno zadev. Mat v treh potezah v režiji vijoličastih. Olimpija je po izenačenju potrebovala kar nekaj časa za vrnitev v ritem. Zmaji so stavili na dolge žoge v kazenski prostor, s katerimi bi skoraj da prisilili nasprotnika, da bi še drugič zatresel lastno mrežo. Dervišević je poslal žogo v kot, preko katerega bi se lahko vpisal med strelce tudi Aris Zarifović. Olimpijo je skušal vrniti v igro še Trifković z vitim udarcem iz prostega strela, vendar se mreži do zadnjega sodnikovega žvižga nista več zatresli, se so vijoličasti naučili bogate evropske izkušnje. Mariborčani so tako na dobri poti do obranitve kristalnega pokala, ki jim ga bodo skušali zmakniti Goričani na Bonifiki 21. maja.